Le še v letu 1963, ko je posledicam prometnih nesreč podleglo 246 oseb. Po omenjenem letu se je število mrtvih na cestah le še vrtoglavo uspenjalo in v letu 1995 doseglo svoj vrh. Takrat je na cestah ugasnilo 415 življenj. Podatki na področju varnosti v letu 1998 vsekakor oznanjajo pozitiven premik, saj se je samo v drugi polovici lanskega leta v primerjavi z enakim obdobjem v letu poprej število žrtev zmanjšalo za 69. Kljub temu pa v svetu menijo, da stanjem prometne varnosti v Sloveniji ne moremo biti zadovoljni, saj se 155 mrtvimi na prebivalca Slovenija šele približuje srednjevarnim državam Evropske 15-terice. Med njimi nam je tako do sedaj uspelo prehiteti le Portugalsko in Grčijo, v katerih število smrtnih žrtev na cestah še vedno narašča. Slovenija je na področju prometne varnosti na prelomni točki in bi se z dobro politiko Evropski uniji lahko realno približala v približno 10 letih. V svetu za preventivo in vzgojo v cestnem prometu pa zlasti veliko stavijo na realizacijo svojega projekta Vozimo pametno, ki pa še čaka na vladno podporo. Države Evropske unije so v letu 1997 sprejele cilj, da do leta 2010 doseže za 40% manj mrtvih na cestah, kar bi znašalo približno 75 mrtvih na milijon prebivalcev. Švedska pa naj bi do omenjenega leta na milijon prebivalcev sploh ne imela smrtnih žrtev. K prispevku dodajmo še to, da so bili po podatkih Ministrstva za notranje zadeve v minulem letu najbolj priljubljeni avtomobili znamke Renault, ki jim sledi Volkswagen, Daewoo, Fiat in Citroen. Najbolj prodajana modela leta 1998 sta Renaultjev Clio in Megane, med lahkimi gospodarskimi vozili pa Peugeotjev Boxer in Renaultjev Kangoo. No, na športnem področju je bilo danes bolj mirno, le na snežnem stadionu ob vznožju Mariborskega Pohorja se je odvijala zanimiva, a bolj zabavna kot športna prireditev stopov veleslalom zvezd. Po smučarskih strminah so se ves dan podile zvezde slovenskih medijev in estrade. Pa tudi uspešni menedžeri slovenskih podjetij, zdravniki, pravniki, športniki, ljudje iz sveta mode in lepote, ter še bi lahko naštevali. Med številnimi disciplinami so se tako sodelujoči lahko pomerili v sankaški tekmi, zabavnem tekmovanju zelo poskočnih raftov na snegu, najbolj znanem pa veleslalomu. Trenutno tam poteka modna revija, o kateri organizatorji pravijo, da je zelo vroča. In ko se za združenje znanih, ki je že tradicionalno v Mariboru, spodobi, bo zabava trajala pozno v noč. Ob koncu pa kot običajno še vremenska napoved. Jutri bo sprva oblačno s padavinami. Meja sneženja se bo ponekod spustila do nižin. Čez dan bodo nato padavine postopno ponehale. Temperature, najvišje dnevne, bodo od 1 do 4 na Primorskem do 8 stopinj Celzija. In še obeti. V nedeljo bo oblačno, čez dan se bodo padavine od juga ponovno razširile nad vso Slovenijo. V nižinah v notranjosti bo večinoma snežilo. Tudi v ponedeljek bo oblačno, na Primorskem bo deževalo, drugod pa snežilo. In še današnja zanimivost. Na Madžarskem je trenutno registriranih že 182 političnih strank. Kljub temu pa se nove in nove še kar pojavljajo. Po navedbah Madžarskega vrhovnega sodišča je bilo lani ustanovljenih kar 9 novih strank. Med njimi so denimo stranke, kot je stranka revnih, stranka žensk, stranka Madžarskega kraljestva in viteškega reda Svete krone. Vsako leto se veselje do ustanavljanja strank še razširi, tako da se vsako leto v povprečju pojavi od 9 do 12 novih političnih strank. Spremljali ste večerni pregled dogodkov. Preživite lep in sproščen vikend.